Socialdemokrati in ljudska stranka sta vladali v Avstriji v veliki koaliciji z več kot dvotretinsko večino, vendar v prav družbeno-političnih vprašanjih, kot je to odnos do tujcev in azilantov v deželi, seveda pa tudi do manjšinskega vprašanja v Avstriji, v teh vprašanjih so povsem popuščali zahtevam in diktatu skrajne politične desnice, strankam Jorga Haidarja, koroškega deželnega glavarja, in pa gospoda Štraheja, ki gresta ekstremno desno pot v teh vprašanjih. In v tem populizmu vidimo in popuščanju velikih strank, temu populizmu vidimo tudi ta moč premik na desno. A mislite, da ta strah pred tujci in pa tudi vprašanjem slovenske manjšine, narodnih teh tabel in tako naprej, ki jo izražata te dve glavni največji stranki, in pa ta poraz desnice, so rezultat v bistvu tega, da Avstrija še zmerni išla skozi neki premislek in pa katarzo svojega delovanja izpred 50 let. Gotovo je tudi to, zelo dolgo smo v Avstriji potrebovali, da smo sploh načeli to diskuzijo, da nimo diskuzijo za odškodovanje žrtev nacizma. Ta postopek niti še ni zaključen. Smo sredi tega postopka, ki so ga pred 4-5 leti uvedli v avstrijskem parlamentu, in to po tolikem času. Po drugi strani je vedno tako, da v času recesije, katero doživljamo tudi zdaj, se ljudje nagibajo k zelo enostavnim rešitvam in strah ali sejanje strahu je vedno ena učinkovita pot, kateri sta pa popustili tudi veliki dve stranki v deželi, ki le nosita skozi vso drugo republiko tudi politično odgovornost.